знанням поносні у пригодност. Doktor Daniela Zavec-Pavlinič se je rodila 24. decembra leta 1974 v Murski Soboti. Svoje izobraževanje po univerzitetnem in magisterskem študijskem programu pa vse do zaključka doktorskega študija je izvedla na Fakulteti za strojništvo, oddelek za tekstilstvo Univerze v Mariboru. Tematika, ki jo je proučevala v okviru predloženih del, je zajemala osnovne študije o tekstilnih materialih v povezavi s končnimi uporabniki. Znanju z področja tekstilne tehnologije in oblačilnega inženirstva je dodala proučevanje toplotnega udobja in informacijskih tehnologij z namenom, kako razviti funkcionalna oblačila, ki bodo človeku nudila več kot samo zavetje pred zunanjimi vplivi sonca, vetra in dežja. Zaposlena je v lastnem podjetju Titera d.o.o. v Murski Soboti in deluje kot vodja projektov. Deluje kot predavateljica na študijskem programu aplikativne kineziologije, kot delovna mentorica študentom v projektih po kreativni poti do praktičnega znanja, ter kot predsednica Pomurskega društva za kakovost. Razvojne projekte usmerja v inovativne izdelke za osebno varovalno opremo in vodi Evropski konzorcij za razvoj nove generacije gasilskih interventnih oblačil. V takšno sodelovanje vključuje slovenska inovativna podjetja ter mednarodne raziskovalne organizacije. Pomurska akademkinja doktorica Daniela Zavec-Pavlinič je v času po doktorate se pridružila Pomurski akademiji in fest aktivno sodeluje s predavanji na raznih projektih, pri katerih je v Kuper z Pomursko akademijo prišla do novih spoznanj pomembnih za naše okolje in pa seveda tudi pri organizaciji vseh teh aktivnosti. Po izobrazbi je tekstilka. In znamo, kako zahtevno področje je to, zavolo toga, ker treba je konkurirati face-face po ceni majcan in drugimi tekstili iz Kitajske. No in glede zavolo toga si je poiskala področje, gdje pa Kitajci ne mrejo cuj. In to je področje zaščitnih oblačil. Zanimive so njene raziskave, tudi v sodelovanju z Inštitutom Jože Štefan in pa Fakulteto za naravoslovje in matematiko Univerze v Maribori, gdje so odkrili, kakšne so še možnosti nadaljnega razvoja in pa zaščite, recimo gasilcov, kaj je obleka po eni strani takša, kaj je ne prevroče v tistem ognji, ali po drugi strani, kaj jih pa ne žežgi, da plane ogen. In glizovolo toga vabljeni kao signične predavanje, tako bolje zanimanjem poglednemo. Ko govorimo o zasebni zaščitni opremi, je že na začetku popolnoma jasno, da gre za opremo, s katero se človeka zavaruje pred različnimi vplivi iz okolja, v katerem dela ali biva. Glede na vse večje in hitrejše klimatske spremembe in številne druge vrste bioloških in kemičnih nevarnosti, je človek vse bolj izpostavljen vplivom, ki negativno vplivajo na njegovo zdravje. Glede na vrsto nevarnosti se za njegovo varnost in zaščito izbere ustrezna zaščitna oprema. Slednje je izdelana v skladu s standardi, ki predpisujejo minimalne dovoljene vrednosti, velikokrat pa tudi nefunkcionalnosti in trpežnosti med dolgotrajno izpostavljenostjo. Kaj to pomeni za končnega uporabnika, običajno nihče niti ne pomisli, pa vendar bi njegovo mnenje moralo biti izhodišče celotnega razvojnega procesa. Eno izmed ekstremnih delovnih okolij je delovno okolje gasilca, ki je najpogosteje izpostavljen toploti in plamenu. Slednji je v takšnem okolju zaščiten z osebno zaščitno opremo, izdelano v skladu s standardom EN469. Pa vendar v življenjski dobi teh izdelkov lahko le sklepa, odvisna je namreč od števila intervencij, med katerimi se uporablja, in od pogojev, ki jim je izpostavljen med intervencijami. Ti se v zadnjem času glede na klimatske spremembe v Sloveniji in širši okolici zelo hitro spreminjajo, ponudba osebne zaščitne opreme na trgu pa celo zaostaja.
Kot velik izziv ostaje razvoj osebne zaščitne opreme, ki bi človeka zaščitila pred toploto in ognjem in sedaj še pred vodo in žledom. Iskani so produkti uporabni za vse vremenske pogoje, torej združljivost in trpežnost tekstilnih materialov velikokrat ostajata nerešeni uganki. Celoten razvoj pa pridobiva na pomenu, ko se vključijo še zahteve končnega uporabnika, ki je v predpisano osebno zaščitno opremo opravljen tudi več ur in izvaja intenzivno delo. Seveda je njegova vzdržljivost v prvi vrsti odvisna od njegove psihofizične sposobnosti, torej tudi teža celotne osebne zaščitne opreme igra pomembno vlogo napora, kar lahko vodi v preobremenjenost in tudi v toplotno pregretje v vročem okolju. Da bi vse dejavnike napora čim bolj zmanjšali, so v koncept razvoja vključili znanje končnega uporabnika. Funkcionalne oblačilne sisteme, kot so interventne gasilske uniforme, lahko razvija konzorcij, ki pozna delo gasilca in protokole za reševanje. Standardi na področju osebne varovalne opreme so v pomoč pri razvoju, ne pa zagotovilo, da bo osebna varovalna oprema izdelana kakovostno. Tekstilne materiale in njihove lastnosti med uporabo in vzdrževanjem bi morali poznati tudi končni uporabniki. Nepravilna raba in vzdrževanje funkcionalnih oblačilnih sistemov, kot so tudi interventne gasilske uniforme, vodi v zmanjšano zaščito pred toploto in plamenom. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj tudi z moje strani. Moj naslov letošnje se precej razlikuje od mojih zadnjih dveh predavanj, ampak to ne pomeni, ker sem se nekako te prekmurski lan z glave zbila, ampak pomeni, ker ščen še eno med drugome področje pomagati, štero je zadnjo leti dni ali pa zadnji dve leti vse bolje na tapeti in so sami nekako sploj nemajo znanstvenega področja, kamoli raziskovalnega, ide se za področje zaščite in reševanja. Na mojo veliko srečo mu tako skozi gele, mu se tako skozi tudi oblačili. Se pravi, ker vse eno kljub ekstremnemu pace tekstilna panoga, da še dale je bila vezana na Prekmurje in jaz vipam, ker ostane tu vezana na Prekmurje še naprej, v Sloveniji pa absolutno. Zadeva, katero jaz v nekakšen približate, je področje poklicnih prostovoljnih gasilcev in reševalcev v povezavi s tekstilno panogo. Trend zadnjo desetletje na področju tekstilne tehnologije in projektnega dela je takšne, ko je bilo najmanje 40 projektov financiranih strani Evropske unije, 14 zelo tesno povezanih z razvojem osebne zaščitne opreme. Pod pojem osebne zaščitne opreme se štejejo vsi vrhnji sloji zaščite, se pravi jakna, hlače, čevlji, rokavice, čelada, očala in tako naprej, še drugo pripomočke. V te projekte je bilo vloženih več kot 20 milijonov evrov. Prijavitelji na te projekte so običajno imeli prioriteto raziskovalne organizacije, podjetja so lahko sodelovala. Ampak, ker so ne bili tržno naravnani, ne je bilo izhodišče tudi v komercializacijo izdelkov, jih seveda takšna zadeva ne je zanimala. In v tom desetletje uporabi 20 milijonov evrov je rezultat, ko smo dobili eno fajn lepo fancy besedo Smart Textiles, štere je gnezden znana kot 50. najpogostejša beseda na področju tekstilne panoge, uporabnega izdelka, funkcionalnega, pralnega, odpornega na kemično čiščenje, trenje in tako dalje, pa še vedno nemamo. In zadeva se je začela spreminjati zelo hitro, zadnjo leto po pol, so se v Bruslji namislili en konzorcij, ki v bistvu pravila igre obrnil na glavo.
Patentiranih je bilo 4000 končnih uporabnikov, govorim o gasilcih, poklicnih, Francija, Belgija, Nizozemska, Anglija in tako naprej. In so gasilca postavili v središče, povej ti, kaj nucaš, kaj je funkcionalno, kako bi to uštev nucati in kaj od toga pričakuješ. Torej, pripravili so razpis, ki je bilo pravilo. Prijavitelj je lajko podjetje s konzorcijem, če nema zadosta znanja. Lajko ide do raziskovalnih organizacij, visokošolskih inštitucij in projekt je zasnovan v treh fazah. Po meni, zadnja faza je komercializacija. Torej, da si napravo, da boš napravo, ker je zadeva v teke, najboljšo študijo izvedljivosti, ti povrnemo strošek. Da razviješ najboljši prototip, če je pozitivno evalvirani, ti povrnemo strošek razvoja, 100%. Ampak na koncu imamo solastniki tvojega izdelka, ki ti komercializacijo podpremo po celom svete in ti tudi v stop na trg povrnemo strošek. Zadeva, ki je naprimer zdaj rdeča nit vseh teh slik, ki dosledila, se pravi, končni porabnik, gasilec je edini tisti, ki pozna okolje, delovno aktivnost in tisto konico za svojo zaščito. Za zaščito zdravja, da se ne opeče, za zaščito oziroma preprečitev toplotnega pregretja, da zaradi vročine, ki mu jo potem povečuje še celi oblačilni sistem, ko v bistvu ne dobi nek še vročinske kape, da da neka delo. In edino on je tisti, ki lajko te informacije poda na najbolj razumljivi, enostaven način za podjetja. Se pravi, naši gasilci, vse slike so nekako vezane na slovenske gasilce, ki so reševali, zdaj, če je šteri med vami gasilec, kaj smo zelo dobro, zelo dobro došle so informacije povratne in pa še v razprave. Slike se navezujejo na reševanje surovine v Mariboru, kjer so gasilce prvi dan v bistvu vozili na urgentni oddelek zaradi toplotnega pregretja. Prenesti morajo, oziroma njihova oblačila, jih morajo zavarovati tudi do 500 do 800 stopinj. Na kakšen način, njih ne zanima. Oblačila jih morajo zavarovati. Plus čevlje, plus čelada in plus rokavice. Med svojim delom hodijo po žarečih delcih, zato je pomembno, ko so tudi vezalke, kot najmanjši sestavni del tega kompleta najgorljive. Plezajo po lestvi, hodijo po strehe, spodaj gori, se pravi, torej je pomemben celi komplet, ne samo tisto vrhnje, kaj je predpisano standardom. Ena izmed zgodb v nastajanju je v bistvu moje dobrodošla namera po sodelovanju na gasilski šoli IK. Pot je trajala do tja 2 leti, če gli je Slovenija mala, ampak njihov nekako moto je, v boju z ognjem je voda čudežna, para pa pogumna. Na IGO imamo eno izmed najboljših gasilskih šol za gasilce, za treninge vročih vaj v tem delu Evrope. No, če je pač nekdo preblizu ognja, se mi lajko zgodi tista slika, kaj je na vaši desne, mogoče malo manjše oblike, se pravi, ogen ga v bistvu osmodi, ampak on to obleko, ker ne ve, da je poškodovana, mogoče nosi še na naslednji intervenciji. Seveda tvega svoje življenje, možnost dobitve poškodb in tako naprej. Se pravi, za koje je pomembna čelada in za koje ne glih panči v navadni gumijastih škornjah hodiš po gorečih delcih. Ste mogoče zdaj v povezavi s prejšnjimi in s temi slikami opazili eno zelo banalno zadevo. Za ne glede na vremenske razmere, nekšno naravno nesrečo, ali pa bom pravila ogen, 500 stopinj in pa žled, kjer se ti v bistvu lovijo zadeve na roke, snega, vse, imajo gasilce, pa ne samo v Sloveniji, tudi v Evropi, enako interventno obleko, kot to pomeni v uporabi, kada se obleka doriti na molče, potem več ne varuje enako pred ognjem. Ne? Ampak, ker je cela zadeva tržno naravnana
in v bistvu kapitalizem ne pita zdaj, kaj je varnost na prvem mestu, ampak je profit tisti, gre za izdelke, ko so vredni 3000 evrov, je ena takša obleka košta. Ne? Se pravi, je vse eno zdaj, kaj se dogaja, ne? Nega tiste življenjske dobe, nega sledljivosti in tako dalje. No in še ena zanimivost, gleda mogoče ti Mičo imel kakši komentar, če ne zdaj, kak potapljač, mogoče kasneje, s to isto obleko so gasilci tudi vodej. In vodej so vse več. Razmere, spremembe klimatskega podnebja, tudi Slovenija je nekak njej neprizanešeno, bodo vse večje in vse hitrejše. Ampak, pač, se bomo pa znašli, ne? Ne? Naprimer, kad vsi gasilci, ker je doključeni v intervencije, katerih imajo na letne ravne približno 20 tisoč Sloveniji, imamo okrog 1000 poklicnih gasilcev in sta od 33 tisoč prostovoljnih gasilcev. Za prvih 1000 imamo tipizirano obleko, za ostalih sta od 33 tisoč, pa vsak šome posebej hvala, da koledare nosijo, kaj njim kajcovi pripomorete. Torej, kak zagotoviti zdaj, kada je v vsakih vremenskih razmerah te človek, ki rešuje življenje vaše, vašega soseda, vaših sorodnikov, kak zagotoviti zdaj je to sicer prepuščeno proizvajalcu teh sistemov, ki pa mora, kadar ko pride na trg, upoštevati 160 standardov. No, in proizvajalec oblačilnega sistema, toga zaščitnega zdaj, seveda, bi mogel poznati, ko ne pride do toplotnega pregretja, kak je zdaj vsak posameznik v toj obleki, kakšen je njegov srčni utrip, da ide normalno, da ne seji 10 kil, da ne seji 40 kil, ali bi žil gor po lestvici, kaj se tam nekaj zgodilo, ne? Tudi ta predvidenja bi v bistvu mi mogli znati vgraditi v obleku. Ne nazadnje, bi mogli imeti zadosta odprtin na tom gvonte, geli pa voda ne smi not, ne smi ogen not, ampak kaj toploto iz telesa spravimo v. Na kakšen način, ne samo toploto, ampak tudi vlago, bom si zdaj dovolila, kada je to sledi na konci toga, te sekcije čele, kaj ovak da me čas valil. Glavno, moramo zbalansirati nekšno optimalno toplotno ravnovesje, našega gasilca, vsakšega posamezno in pa seveda za vse skupaj potem, kad je pa ovak strošek proizvodnje, preseže tisto kvoto, šterosi sploj, pripravljene finančno pokrite. Torej, gasilec se mora svoje obleke počutiti udobno. Če da se počutiti tako, če je v oklepi, verjetno se ne da mogo počepniti ali pa ne da mogo roke izdignuti, kamoli, ka bi kakšo žrtev, ki je bila ali pa koga, ki je vodej, ne vem kak daleč, komakoli odnesel. No in še vedno smajati spode. Govorim za proizvajalca oblačilnih sistemov. Vse, ko znajo materijalov, dobijo od proizvajalca materijalov, na drugi strani pa je kriterij standard, da lajko vstopi na trg. No in največja banalna zadeva je pa ta, ko doma itak ne mrejo obleke odate, ker je v Sloveniji vse eno, što obleko v Slovenijo pripela, glavno kaj cenejša. Nema veze, če ti zdaj s tem nakupom oblekom bi pa dvignil gospodarstvo tudi v tekstile. Tako to je tisto, ko dosti krat boli. Torej, končni uporabnik, trenutno stanje svojega mnenja, nema pravo glasa, več ali menje. Tiste najboljše obleke se vozijo z Anglije. Zagotovite minimalne vrednosti 160 standardov. Je eden kolega iz Nizozemske letos v Belgiji izjavil, ker živimo v džungli standardov. Ne vemo, kako več predpisati, ne? Ko je tisto, ko res sem nekši gasilec denico, ne, kada lajko še sploj hodo, ali ga pa tako mejimo, kada lajko samo stali, kak da pač imajo pozdrav praprote. Ne. V Sloveniji se držimo standarda 1469, certificiranje fajn plačujemo na Dunaj, ker je tam najbližji inštitut. Certifikacija, da ideš s prototipom na trg, stane proizvajalca takše obleke približno 20 tisoč evrov. Ne, tako da je že v bistvu ta zadeva. Ampak predpisuje zgornji sloj. Ne spodnjega perila, ne nogavic, ne podkape po zime, zgornji sloj, vrhnji. Ne. In pa v tem postopki standardizacije ti v bistvu štiri prototipe uničijo. Smernice za naprej.
ko se išče. Zdaj, tiste ankete, ko sem prej omenila, ko so delali na populaciji 4000 gasilcev, se iščejo rešitve, katere bi vsakom trenutki zagotavljale pozicioniranje gasilca, ne glede je, ali je on v kleti, ali je na streji, ali je v gozdi 5 km kraj od gasilskega avtoja. Potem bi online podajale podatke o njegovom srčnem utripu, temperaturi v obleki, vlagi v obleki, v nogi, v čeladi, on bi imel komunikacijo in seveda bi na te osnovne vhodne podatke preprečevale vsa tveganja. Okay? Vse je super v Ameriki, ki imajo lesene kuče več ali manj, ne? In nemaš ti pregrad betona in nemaš Faradayevih kletk za prenos podatkov in ne si blokirani, v glavnem vse kao deluje. V Evropi je ne tak, ampak mi Evropejci sledimo standardom Američanov, ne? Torej, aha, vse boste vi razvili, pa mi ti to patentiramo v Ameriki. Takšna je pač ena izmed solucij. Ne? Okay? Samo bi dodala, ko smo bili zelo uspešni na tom razpise in se pripravljam s konzorcijom z Mačarske in slovenskim podjetjem z tekstilne panoge na eno novo zgodbo razvoja pametne gasilske obleke z vgrajenimi senzorji. To je tudi meni ena najnovejša novica ta teden, tako da se bomo časa imeli njih 16 mesecev, pa bomo drugo leto nekje v tom čase povedali v bistvu, kako to izgleda. Hvala. Ste vedeli, da se funkcionalne lastnosti tekstilnih materialov, kot so ognjevarne aperture, antimikrobne aperture, manjšajo po vsakem postopku pranja in kemičnega čiščenja, da je celoten čas priprave gasilca na intervencijo krajši od 3 minut. Na podobnih področjih raziskujejo pomurske akademkinji dr. Danijeli Zavec-Pavlinič, še naslednji člani PAZU, pomurska akademkinja dr. Diana Gregor Svetec in pomurska akademkinja dr. Dragica Kisilak.